Potem, malo po 10 uri štarta velik maraton, 10 minut za njimi mali maraton, je pa zaprta vožnja do Belega, tam je zapora ceste do spodnjega mestinja, enako kot lansko leto. Ta velik gre naprej, potem oba, ta srednji in ta velik, gre sta po kolesarki. Ta velik gre do sodne vasi, kjer se spet uvrsti na cesto in potem naprej do Golobinjeka, Virštanja, Lesičnega, Prevorja, Gorice, mimo Slivniškega jezera, pa naprej na Sveti Štefan. No, tu pa potem pride do ene spremembe. Moram povedati, da so ceste označene, da so na vseh pomembnejših križiščih in privozih in odvozih redarji, tako da se ne da zgrešiti. Moramo pa spremeniti traso zaradi tega, ker imamo zaporo ceste v Ločnecu in je cesta v bistvu neprevozna. Tako da gremo potem iz Trtenice, se spustimo navzdol, tam vas opozarjam na spust. Spust je kar daljši spust in precej strm, tako da čuvajte, na koncu tega spusta je en desni ovinek, skoraj 90 stopinj, skoraj nekaj manj, ampak vseeno. In naprej po Zibiki, iz Zibike vam se vrnemo do spodnjega mestinja, kjer vas bojo usmerili spet na kolesarsko pot. Ne gremo več po cesti, po cesti gremo samo eno smer, po kolesarki, da ne bo kaj narobe. In se vrnete po kolesarski poti vsem. To velja za veliki srednji maraton. Mali maraton, 22 km, gre po kolesarki, spredaj motorist, zadaj motorist, se počakate na obračunišču in se vrnete po kolesarski poti, se sledi malica in tako dalje. Torej, še več bomo še enkrat ponovili malo kasneje, moram pa povedati, da se opravičuje naš župan, ker je na dopustu, ni si mogel urediti tako, da bi prišel na maraton. Torej, čez približno 10-15 minut bo štart mini maratona za ta najmlajše. Spremljali bodo starodobniki, torej kolesarji z precej starimi kolesi. Imamo, kaj boš pojela, kaj? Imamo tudi nekaj starejših kolesarjev, ki so zelo dobrodošli in tako dalje. Še nekaj stvari bomo predstavili bolj malo kasneje. Torej, imejte se lepo, uporabite tule, imamo javni zavod za turizem, šport in mladino in pa turistično društvo oziroma društvo AJDA, društvo kmečkih žena z raznimi dobrotami. Lahko jih obiščete, imate še časa 15 minut. Da
kolesarji, kolesarji, zapeljali se boste za temine strici s temi čudnimi bicikli. Poglejte, kakve hecne bicikle imajo, nimajo takih krajarskih kot vi, ne? Ja. No, še 2-3 minute do starta. Prosim našega gosta, da spregovori par besed. Lepo pozdravljeni še strani organizatorja Kolesarske zveze Slovenije, Kolesarske zveze in Olimpijskega komiteja. Lepo je vidi toliko kolesarjev na tako lep dan in prepričan sem, da bo tudi, ko se vrnete iz trase, da bomo vsi zadovoljni in da potem se nekaj prijemo, izmenjamo nekaj mnenj in pa nekaj za početek samo srečno na pot. Hvala Turistični zvezi Slovenije, nekam nam se nam je pa skril predstavnik oziroma Kolesarska zveza Slovenije, Milan Klins, je kje blizu, nekam se je že skril. Milane, še ti par besed, potem pa Tamari štartamo. Lep pozdrav vsem, ne, nisem se skril, vendar počem napraviti nekaj lepih posledov za Facebook stran Akcije Slovenije kolesari in najši in najstarejši so gotovo prave fotografije za tiste, ki delajo. Lep pozdrav še enkrat, ne bom dolgo vezal, ker čakate, želim vam imenu kolesarske zveze imenu Akcije Slovenije kolesari. Mirno vožno, brez nezgod, vreme smo naročili, upajmo, da bo do konca in srečno se vrnite nazaj. Hvala lepa, Milanu. Takole, naj še enkrat ponovim, štartamo Tamari gor, ostali kontra in vračamo se po isti poti. Moram povedati, da smo se včeraj še modela. Spravimo vse potrebno, profi. Da se bo teles lahko lepo vozili in da bi bilo čim manj oziroma nič nesreč, vendar pa sve se kako je. Vse jako, bo čak to vse, vse rab bez sreče. Upamo, da dan smo. Takole, če smo Tamari pripravljeni. Naši gasilci so že tudi zaprli cesto, tako da se brez strahu lahko peljete okrog. Približno 1000 metrov je dolga pot. Upam, da se ne bote preveč zmakneli. Velja? Če smo pripravljeni, starodobniki so, ker oni so vedno pripravljeni. 3, 2, 1, štart! Srečno, mali kolesarji! Srečno, ne preveč dirkat, ne počasi. Takole, približno, takoj, ko se vrnejo, tile, naši nadebudne živi. Se lep, še spegno. Če smo pripravljeni, najprej si tole čuvajte sebe in druge, tako da začet se bi vsega bil družba, počakajte malo boče doti v ljudi, potem pa lahko malo stopite na pedale. Velja, čuvajte, smo pripravljeni, evo, 3, 2, srečno to je sanje. Srečno. Srečno.
Hvala.
Deli ta neki. Evo porcija da bi lovala 15 minuta. Me pa zanima, da mi poveš, kako je bilo na progi. Ja moram reči, da je bila proga odlična, krasna kolesarska cesta, tako da se je dalo lepo kolesariti. Čudovito, sicer sem letel prvič tukaj in bom še prišel. Me veseli. Imamo pa enega, ko je že v naši inventarni knjigi. Kako se je po tebi zdelo? Vroče, vroče pa vredno. Pa čudno, da je bilo danes vroče. Ni pretirano vroče, ampak je pa vredno. Ja sem naredil pogodbo za lepo vreme. Najboljši ste. To pa 521. 521. Spisek nagrad je pa pri prijavnici. Tamali, če ste že tukaj, Tamali, dajte, pridite bliže, tu imamo enega dobrega, bi lahko rekli skoraj detka Mraza, malo prekratko bradoma, bi morala midva zamenjati. Pa deli nagrade Turistične zveze in Kolesarske zveze Slovenije za ta najmlajše. Malce za spodbudo. Dobro vam delo. Imamo zdaj to. Ki bojem zdaj? Jer vam vsakemu potrebno dalje. Pa smo rekli, kdo je najboljši? Krhalo! Srečno pol. Ja, hvala. Thank you.
Tekme, oziroma, kjer je bil zdaj prvi? Aha, a ti si bil prvi? Je pa se mi čudno pogledaj to, tako mladi pubec, ne? Kak je bilo? Ni bilo težko. Ni bilo težko? Sem jaz stari, ne. Kaj pa Volčja jama? Pa to smo že navajeni, takih bregov. Ja, to je pa že malo drugače. Aha, sedaj še imamo enega. In ocena je v redu? Super je, še pridemo. Tako, kaj pa čas? Ne. Jaz, ne. Ha, sicer uradno ne merimo časa, imamo pa čas na 42 km uro pa 13 sekund. Tako. Pogrešajo in sicer se je izgubil nekje v okolici Zbur, je samojet, ima pa tudi rano na glavi. Tako da, če ga boste videli, pokličite njegovega lastnika na 040 858 840. 040 858 840. Živalski radio na aktualu. Ale w pamięci.
Ko, ali pa Blaž je pripelo? Zdaj sem te snemal, ko si prišel. Ne vredi. Ena bo dosta. Najmlajši je že tam čaka. To je Neja Stanič. Neja Stanič, rojena 12.11.2013. Bravo, čestitam. Dobro. Bravo, čestitke Neja. Tako, ne ja, boš še prišla ti v Šmarje. Boš? Ker imajo že dekleta prednost. Klaudija, ja. Še je tako sokrati. Začnimo še z eno najmlajših deklet. Rojena je samo 49. leta, to je Irena Berčun iz Trbovelj. Irena je tukaj, bravo Irena. A pa bi moža tukaj. Aha, zato je tak previdno odstopil stran, da ja ne bi. Tako. Nadaljujemo z najstarejšim udeležencem, to je Jože Kumer. Bravo. Iz Maribora in bi ga skoraj zatajili. Skoraj bi ga zatajili, ker nam je tiskarski sklad zagodil. Jože, čest... No, na koncu pa moramo povedati to, da to ni bil maraton tekmovalnega značaja, ampak vseeno dajemo pokal
najštevilčnejši ekipi. Letos je bila konkurenca malo bolj huda kot sicer, zato čestitke mestinčanom, pa še nekaj jih je bilo lesično in so spravili skupaj kar precejšnje število kolesarjev, najštevilčnejši pa, kot so zdaj že bili par let nazaj, Šentjur, Pola. Mislim, da ste jih našeli 23, pa še niso končali. Ker je hitrost tudi Češmarje omejena na 50 km. Čestitke Šentjurčani. Bravo. Takole, hvala gospodu Knezu za matranje. Tamle pri dekletu bi se bolje lahko malo stisno zraven, ne? Eto, torej, vidim, da so naši rumenčki že tudi tukaj. Se pravi, da se res bliža konec. Nikar pa hitet, lepo si dajte oduška, piva nam je Ahad še, pa još pripravo, tak da ne bo spalilo. Še enkrat pa vsem hvala za sodelovanje in udeležbo in upam, da se vidimo spet prihodno leto. Hvala, pa res, hvala. Zdravje, da bo to čim